Antropologija, ki jo lahko enačimo seveda z etnologijo, zaradi tega, ker preučuje načine življenja ljudi kjerkoli in kadarkoli, z našim bližnjim srečevanjem z njimi, je veda, ki odgovarja na eno od ključnih vprašanj našega bivanja. To ključno vprašanje pa je, kdo smo. Ko odgovarjamo na to vprašanje, kdo smo, moramo odgovoriti na vprašanje, odkot prihajamo in kam gremo. Antropologija mi je ravno zanimiva in hkrati očarljiva, ker v bistvu iz vsakdanjega življenja uspe izluščiti neke pomembne družbene fenomene, ki se na prvi pogled zdijo povsem nepomembni in povsem vsakdanji, tudi za same ljudi, ki tam živijo in ki jih antropologi preučujemo, se zdijo kot del tega skupnega mišljenja. Zame antropologija pravzaprav način življenja, način gledanja, način razumevanja sveta. Pravzaprav pomeni to, da si ta kulturna očala, skozi katere vsi vidimo svet, na momente malce neravno snameš, ampak v bistvu si dodaš drugačne lečene. In lahko vidiš svet kot izjemno zanimiv prostor, kjer sobivajo mnoge različne kulture, različne družbe, različni načini odgovorov na neko vprašanje. Glavna kakovost etnografskega raziskovanja, ki ga izvajamo antropologi, je to, da se v globine posvečamo vprašanju, zakaj ljudje nekaj počnejo. S tehnologijami, recimo z senzorji v telefonih in drugih napravah, lahko ugotovimo vse ostalo. Kje so ljudje, kam grejo, kaj počnejo, s kom so in tako naprej. In če te pristope združimo, kvalitativne, antropološke in kvantitativne, dobimo odlično kombinacijo, ki je zelo pomembna za razvoj novih rešitev, tudi razvoj novih tehnologij. Nekako v grobem je sama metoda razdeljena v dva dela. Ne? Etnografske raziskave na terenu, terenski zapiski, pogosto se tudi snema, fotografira in pa v bistvu delo v pisarni ali domu za računalnikom. To je pa v bistvu analiza in pa sinteza etnografskega gradiva, kot tudi v bistvu študiranje teoretičnega materiala. Torej, načini, kako se lotevajo raziskovanja folklore, različni folkloristi, je seveda odvisno od tega, kaj jih zanima. Ne? Ena možnost je, da zberaš vse zgodbe, ki, recimo različice nekega tipa zgodb v raznih knjižnicah, v arhivskih virih, potem primeraš, to, recimo, to je ta komparativna metoda v glavnem. Ne? Druga možnost je, da greš na teren in na terenu raziskuješ, kakšne zgodbe pripovedujo ljudje. Ne? Jaz dam vedno primer. Ena stvar je iti na Mount Everest, ne? Druga stvar je pa na Mount Everestu sedeti eno leto in raziskovati spremembe snega na vrhu Mount Everesta. In to velja isto podobno za antropologijo. Mi moramo ponotraniti ta življenjski svet tistih ljudi, s katerimi tam živimo na terenu in potem skozi njihov jezik, skozi njihove razumevanje sveta vprašati stvari, ki ne zanimajo. Ne? Tisto, kar je pri antropologiji bistveno zame, za moje delo je to, da te zanima človek, da te zanima družba, da te zanima, da te ni strah ljudi, da te v bistvu ljudje zanimajo. V mojem primeru je antropologija nujno povezana z delom, z ljudmi, kot sem že rekla, s terenskim delom, s tem, da v bistvu poskušaš ugotoviti, kaj se v družbi dogaja in tudi, da se vprašaš kot raziskovalka, raziskovalec, kako lahko prispevaš k družbi, k temu, da je svet boljši. Dejstvo, da ljudje pripovedujejo folkloro, da pripovedujejo neke primerke folklore, pomeni, da je to za njih pomembno. Ne?
Ker čim ne bi bilo pomembno, bi se to širjenje te zgodbe končalo. Tisti hip bi ljudje pozabili na njo in jo ne bi več pripovedovali dalje. Ne? Tako da mi v bistvu skozi zgodbe zelo jasno ugotavljamo, kaj je to, kar je ljudem pomembno. Mogoče ne njim osebno, mogoče pomembno za neko kulturo ali pa za neko skupnost, manjšo skupnost, katere člani so. Ne? Zakaj je antropologija pomembna? Pomembna je za več stvari. Ampak že v tistem času smo govorili, da je treba popisati neke navade, preden izginejo. In to se je v mojem primeru zgodilo. Tisto, kar sem jaz v začetku na Papui Novi Gvineji zapisoval, opazoval, bil prisoten, ali pa bom rekel celo živel, je 10 let, 15 let kasneje izginelo. Tretja stvar je pa, ki pa mene najbolj zanima, da se sliši glas teh majhnih skupnosti, ki so drugače popolnoma nevidne in neslišne. To se pravi, jaz poskušam razvijati njihove koncepte, njihove prakse in jih uporabljati za kritičen pogled na, bom rekel, večje družbe, ki jih imenujemo lahko tudi zahodne družbe. Namesto, da bi imeli občutek, da je vedno manj ljudi, ki živijo na najbolj pristen, najbolj tradicionalen način, ki živijo tako, kot so živeli njihovi predniki tisočletja nazaj, ljudje izumljajo znova in znova nove načine komunikacije, nove načine delovanja, nove načine sodelovanja in zaradi tega nam dela ne bo nikoli zmanjkalo. Pravzaprav je družbena potreba po našem znanju vedno večja. Antropologija postaja vse bolj pomembna za razvoj tehnologij, za področje medicine. Zakaj? Zaradi tega, ker enostavno so spoznala tako podjetja kot negospodarstvo, da potrebuješ strokovnjake za ljudi, če želiš razvijati neke rešitve, ki so ljudem prijazne in ki so pomembne zanje. Zato se vse več antropologov vključuje v razvojne ekipe, predvsem v ZDA številna podjetja, najemajo antropologe, Microsoft recimo je drugi največji zaposlovalec antropologov na svetu, tako da jaz mislim, da je prihodnost antropologije z tega vidika svetla. מה היא עשתה בשבילי?